Dobrodošli v Pilonovem kotičku. Za drugi del pete epizode poslušamo širšo razpravo o moči besed pri ustvarjanju. Rok in Felix sta pripravila intervju s filozofom in konceptualnim umetnikom gospodom Eugenom Bavčarjem. Prisluhnimo jih. Torej, dobrodošli na našem šolskem podcastu. Sva Felix in Rok, dijaka četrtega letnika. Zdaj pa bi vas prosila, da se tudi vi predstavite v okviru vaš osnovni, glavni življenjski dogodki, izobrazba, splošno. Tako. Ja, kar zadeva mojih nazivov, zdaj sem pač znanstvenik v pokoju, delal sem v SNRS, to je francoski center za Nacionalni center za znanstveno raziskavo. Trenutno sem pa aktiven kot častni znanstvenik pri Mehiškem inštitutu za kritične študije pod vodstvom Benjamina Majerja. Tam sem tudi častni znanstvenik in direktor laboratorija za nevidno. Ne? Poleg tega sem častni občan Evrope od leta 2016 in vitež častne legije v Franciji tudi, ne, to mislim. V glavnem pa še zmeraj delujem tako na področju fotografije, estetike, vprašanja podobe, vse iz področja estetike, predvsej se zanimam za ikone in ta področja, ne, pa filozofija, jasno. No, kot se tudi sam povedal, oziroma sam povedali, pardon, ste tudi fotograf. In če ni preveč direktno, kako veste, da bo tisto, kar slikate, oziroma kako veste, da se bo tisto, kar slikate, išlo po vaših pričakovanjih? To nihče ne ve in jaz tudi ne, ker tudi fotografi, če so resni, nikoli ne dobijo vedno tistega, kar mislijo. Jaz recimo, ko vodim seminarje o fotografiji, vprašam študente, da najprej napišejo, kakšna je njihova želja, kaj bi radi slikali, kaj bi radi videli, da je na fotografiji. Ne? Potem slikajo, potem spet najprej vprašam, da preberijo, kaj so si želeli, no in pol pa opišejo tisto, kar so dobili. In vedno je neka razlika. Se v tem je tudi čar umetnosti. Ampak jaz nisem fotograf v tem klasičnem smislu, ampak sem bolj konceptualni umetnik. To se pravi, da vedno podobe, ki jih delam, najprej obstajajo v moji zavesti, v moji notranjosti. Vse temelji tudi na nek način na besedah, torej kako vi to opisujete, oziroma kako se potem končni izdelek opiše. Beseda meni posreduje podobo, ker jaz pač podobe ne vidim direktno. Beseda je pač recimo ikonografiji. Ikono, če določimo kot tako, se reče, da je ikona beseda, ki jo vidimo. Namreč vse ikone, ki so narejene, so na osnovi evangeljskih besed, pa napotkov, kako se dela ikone. In recimo opis že od filozofa Filostrata je zelo važen, on je opisal neke slike, za katere se še zdaj ne ve, so res obstajale ali je sam izumljal sam. In do 19. stoletja, to se pravi do izuma fotografije, so vsi profesori za umetnost in zgodovino v Evropi poznali odlično sistem opisovanja, ker niso mogli vsi študenti iti v Prado ali pa v Louvre ali pa v Uffizi v Italijo, ampak se jim morali pač nekatere slike, ki jih niso imeli v kopija, se jim morali opisati. Ne? Tako jaz se nekako tega poslužujem. Vse moje znanje umetnostne zgodovine, kar jo pač poznam, je na osnovi opisa, na osnovi besede. Beseda, ki daje podobo. Jasno, da tudi podoba daje besede. Recimo v Franciji na L'École Normale Supérieure en duhovnik tam poučeval katehizem, ne, te študente, in on jim ni razlagal teologijo pa tako naprej, ampak je vzel eno knjigo o umetnosti pa je kazal te slike iz področja krščanstva, ne, in na ta način pač posredoval teološka znanja. Ampak če jo lahko postavim eno pod vprašanje, ker se tukaj postavi predvsej zanimivo. Torej, v bistvu, vi si ustvarjate podobe ne preko empirije, ampak si jo ustvarjate s pomočjo razuma, torej, preko besede. Natančo tako, to se pravi, jaz nimam direktnega estetskega užitka nad nekim delom, recimo
kakšna Karavadža, recimo Svete Lucije, slovite slike, ampak jaz jo spoznavam preko mediacije, ta mediacija pa beseda. Beseda mi posreduje podobo, ampak to je v bistvu krščanski princip Biblije, recimo Michelangelo je na osnovu besede, to se pravi na osnovi opisa in naredil slovitega Mojzesa, nekje danes v San Pietro de Vincoli v Rimu, sem ga imel tudi čas potipati, ne? In ker je bila napaka v prevodu, mu je on naredil rožičke gor na glavi. Ne? Ne? To se pravi, da je res na osnovi besede in v bistvu vsa krščanska umetnost temelji na osnovi besede, na osnovi opisa, ne? Ti slikarji niso šli gledati, ne vem, Mater Božjo, pa Jožefa, pa Jezusa, ga niso videli, oni so brali pripoved, so naracijo, se pravi, besedni zapis, kakšni so bili, ne, in potem so si to ustvarili podobo, ne. Ampak, če vas lahko vprašam, kaj pa, na primer, če človeku od začetka, od rojstva ni dano, da vidi, konkretno, kako potem, na primer, si lahko predstavlja rdečo barvo. Kako si lahko vi predstavljate, na primer, rdečo barvo? Jaz si predstavljam, ker sem videl do 12 leta. Ne? Nekdo, ki je slep od rojstva, si lahko predstavlja rdečo barvo na osnovi toplote, recimo. Aha. To je bolj topla barva, jasno je, da je tudi recimo modra bolj hladna in tako naprej. Ampak nekako bi se dalo ravno na osnovi toplote tudi razložiti, ker barva, to so v bistvu različne stanje, različne temperature, ne. Rumenoma tako, rdeča tako, modra, ne. Če vzamemo osnovne barve. Ne. Torej, vi po prebranem opisu ene izmed, recimo, Da Vinčevih slik, v glavi jasno vidite tudi pač vse barve, vse podobe, vsak detalj Torej, tročne umetnine. Pri Da Vinčiju že treba tako paziti, ker je toliko te navlake opisana podobami, da je zelo težko prijeti do podobe same, pa to ni samo moj problem. Ampak tudi ljudje, ko pride v Louvre, so verjetno veliko več brali o tej sliki, kot pa tam vidijo. Ne? Tam jo pač vidijo, torej vidijo kot sliko, ne? Ampak cel kup je opisov, fantastičnih opisov, od prvih opisov iz 16. stoletja do dan danes, to je recimo podoba, ki je najbolj obremenjena z opisi. Ne? Tako da že ne gledate več, so tako močni ti opisi, ne? Da vi sledite opisom in to je kot en, ne vem, da ne gledate na strašna leča, ki vam kaže Monalizo in vi jo ne gledate več tako, kot bi gledal kakšen otrok. Ne? Ampak vseeno je, se pravi, nujno, da človek zaznava vsaj vseeno je nujno, se pravi, da človek zaznava saj z enim izmed čutnih zaznav, ki jih imamo. Naprimer, bodi si je to tip, sluh, da ima potem neko osnovo, da doume svet. Ne? Ker, naprimer, jaz sem si pogosto postavljal vprašanje, ne? Ja. Če smo rojeni popolnoma brez človeške empirije, brez sposobnosti dojemanja, ne? Ja. Lahko potem sploh filozofiramo in mislimo. Ne, mislim, važni so možgani. Recimo, Heidegger je rekel, nimamo oči za to, da vidimo, ampak imamo oči za to, ker gledamo. To se pravi, brez možganov ni oči. Ne? V tem človeškem smislu. Živali tudi, ampak zaznavajo, ne? Ampak mi pa gledamo in vidimo. Ne? To se pravi, to v bistvu ne sloči racijo. Ja, to se pravi možgani. Rekel, oko je direktno vezano na možgane. Jaz poznam primer, ko so recimo ljudje zaznavali določene stvari, niso jih pa videli. Ne? Niso jih pa videli, niso dali koncepta teh stvari. Ne? Recimo, potem pa so tudi razlike v raznih kulturnih skupnostih, recimo en indijanec Amazone vidi veliko več njans zelene barve kot en evropejec, pa en prebivalec severnega tečaja in tako naprej. Ne. Skratka, mi smo tudi pogojeni s krajem, ker smo rojeni. Res recimo sem z Vipavske doline, ne. Tukaj se največ videl, nekaj še Ljubljano. In jaz sem zelo zadovoljen, ko mi opisuje slike ena umetnica iz Benetke, ona pozna kras Slovenijo, pozna, kakšne barve so tukaj, pozna tudi barve iz slovenskega slikarstva in mi natančno piše. V tem smislu, glede na ta fundus, ki ga jaz imam, to jaz poznam, kako zahaja sonce v Sloveniji, ne?
tukaj na Vipavskem, ne, to znam fenomen vetra, kako se giblje in tako naprej. To se pravi, to je pol laže, da to uporabljam kot neko tak temelj za opise. Rekli ste tudi, da ste pač izjemen poznavalec na področju lepega. Ampak dosti se tudi oba z rokom sprašujeva, kaj sploh je lepo in kaj kvalificira nekaj kot lepo? Je to nekaj individualnega? Je to univerzalno? Kako vemo? Ja, namreč lepota to je vedno nekaj subjektivnega. Ne? Imamo tudi neko univerzalno lepoto ali oziroma transcendentalno lepoto, jo tudi imamo, to v vsakem primeru. Ne? Ampak najbolj močna je tista lepota tudi zame, kot jo je opredelil Dostojevski, ko je rekel, krasata spati od mir, lepota bo rešila svet. Ne? Lepota, ki povzroči dovolj močne estetske občutke. V Franciji je živel en estetik, Charles Lalo, ki je govoril o sentiment estetique, se pravi estetska čustva. In ni dovolj, da mi samo zaznavamo eno umetniško delo kot lepo, to se pravi racionalno, ga lahko zaznavamo geometrično, popolna geometrija, pa recimo glede na načine raznih tehnik, mi moramo tudi to čustveno dojeti. Ne? Pri meni je malo teže čustveno, ko gre za indirektno estetiko, ker glasbo lahko doživljam direktno. Ne? Kiparstvo tudi, pri slikarstvu pa indirektno. Ne? To, ampak doskrat se mi zgodi, če je lepo posredovano, da tudi pol zelo čustveno delujem, recimo na eno podobo. Zdaj sem študiral pred dvemi tedni Velázqueza na Mininja s to slovito sliko, ne, ki je tudi Michel Foucault ne, razpravljal. Ne, in to sem porabil kar precej čas, ampak zdaj bi lahko kar imel predavanje o tej sliki. Ne, sem se tako poglobil. Ne. Čeprav jo ne bom nikoli videl, pa jo tudi nisem videl. Ne, ampak vsaka slika nekaj sporoča in ko človek doseže tisto sporočilnost te slike, kaj ta slika nam pove, ima tudi slep pravico do te podobe, ker slep ima v sebi podobe. Sam nimamo pa slovarjev, ki bi posredovali učinkovito slepe zaznave, slepega njegove notranje zaznave z zunanjim svetom. Jaz recimo pravim, da moje fotografije toliko bolj obstajajo tudi zame, koliko obstajajo za druge, ki mi jih posredujo. Ne? Aha, ja. Jaz recimo dostkrat rečem, sem eni punci rekel v Parizu, ki je ponudila za poziranje, sem rekel, ampak da ne boste kaj užaljeni, ker vas ne bom videl, jaz vam bom še ne videl kot ta zadnji na sodni dan, vsi drugi vas bodo pregledali, če spremete to igro, potem vas lahko fotografiram, drugače pa ne, recimo tako, za primer, ne. Nimam direktnega dostopa do podobe, ne. In slovit belgijski cineast Boris Lehmann me je povabil, da sem na akademiji v Bruslu predstavil njegov autobiografski film o Borisu Lehmannu, o selitvah, ne, in sem začel tako. Danes vam bom naredil en tak uvod v film, ki ga nisem nikoli videl in ga tudi ne bom videl. In sem pa začel govoriti o tem filmu. Je prišel predvsej ljudi do mene, so rekli, se vam prav zahvaljujemo, ker po vaši zaslugi smo videli stvari, ki jih sicer sploh ne bi opazili. Ne? Ali pa recimo Jeux de Pomme, to je naslovita galerija, to društvo prijateljev Jeux de Pomme me je povabilo, če bi lahko prišel voditi po razstavi Miguela Barceloja, španskega slikarja, ne? Sem rekel, dobro, ja bom prišel, ampak bo prišel tudi moj prijatelj zraven, ker on bo za svetilničarja, ne? In sva šla na to razstavo, on je imel cel kup žepnih svetilk v torbi, ne? In sem rekel, piči, to posveti, pa to, pa tisto, pa tako. In smo v tem išli po tej razstavi, ne? In so pol prišli ljudje, so rekli, smo bliže štirkrat ali pa petkrat na razstavi, ampak danes smo pa opazili stvari, ki jih nikoli prej nismo videli, zato ker si izdal pač fokus na določene detajle, ne? In smo bili v temi, to se pravi, da jih ni motilo tisto okrog, ne? In to je bilo zelo zanimivo. Zdaj me vabi ena umetnica, da bi poziral za njo, kiparka, ona dela z zaprtimi oči, tipa in naredi kip, ne, tako bom videl, če se bom še odločen, rada bi tudi naredila tako razstavo, da bi bila v temi in da bi morali obiskovalci tipati njene kipe, ne.
Glede na to, da ste zdaj povedali, da ste bili že del številnih prireditev in podobno, me zanima, v katerih državah predavate in katere jezike govorite za en tak intermezzo teh filozofskih tem? Torej, v Mehiki sem dosti tudi po Skypu, potem v Braziliji, v Španiji, v Nemčiji, tudi v Švici. V Švici sem bil dvakrat povabljen na to slovito šolo za dizajn v Ženevi, kjer sem vodil seminar. V Nemčiji sem vodil tudi seminar na Akademiji za upodobljajoče umetnosti v Berlinu, ker sem imel študente z cele Nemčije in en moj prijatelj kritik je bil pa moj asistent. Ne. In sem dal tam različne teme študentom, no. Če vam povem, kakšne teme sem dal, da so slikali in mi pol opisovali po moji metodi. Recimo, luč za Johna Cagea, ki je takrat umrl, ta sloviti glasbenik. Ali pa recimo pogledi Brehta, ker smo obiskovali tam stanovanje, kjer je živel Breht. In sem rekel, dajte mi fotografirati poglede od Brehta. Ne? Po recimo smo šli na ta otok Pavov, ne, so sami Pavi tam na otoku, to sem rekel, tukaj pa imate temo idilična fotografija, ne, so skakali za tistimi pticami tam fotografirali, to so mi vse, prej so že morali napisati, kaj bi radi, ne, in potem, a so res to uspeli naditi in tako naprej, ali pa daleč in blizu, ne, pa recimo o nekem pesniku, kaj je pesnik videl in tako. Je pa naredil tudi moj prijatelj eno čist konceptualno temo, ne, kaj je delal nek nemški pesnik v enem kraju. Ne. Seveda nisem bil tam, ne, se tudi on ni bil, ne, ampak ideja je bila taka. No in potem smo tako naredili razni umetniki. Ne. Jaz sem recimo doma fotografiral peč, stavim, kako stavim noter polena, ne, v peč in se rekel, ta pesnik je kuril peč, ker takrat ni bilo še kakšnih električnih peči, ne, pa tako, ali pa je čisto peč, ne, tako, mislim, važna je domišljija pri stvarih, ne, ker umetnost nam mora tudi oživljati nekako domišljijo, da mi vidimo več kot tisto, kar vidimo, da mi damo svojo podobo na neko podobo, oziroma da damo besedi, ki jo slišimo, svojo podobo. Prej ste omenili, da se nazaj vrnem, da ste v bistvu vi ljudem raztrli oziroma odprli oči v smislu, da ste mi pokazali nekaj na neki slik, kar mo da sami niso uvideli. Potem pa sem se spomnil na Platanovo alegorijo jame, ne? Ja. Bi se lahko rekel, da ste vi tisti človek, ki je šel izven jame in da dojemate svet malo drugače, ravno zaradi tega, ker ste nekoliko empirično omeniti, če dovolite, da se tako izrazim. Ja, mi vsi hodimo v bistvu, ker imamo na eni strani empirično jamo, to se pravi ta špilja, ne, pol pa tisti svet višjega, dobrega, lepega, ne, ker pač si je tisto transcendentno sonce. Mislim, vsem ljudem se to dogaja, sem o tem tudi napisal, ki je šla ena publikacija v francoščini, sem opisal med vidim in nevidim, ne, od Platona naprej, kako se dogaja, ker v bistvu kaj je od Platona, ta špilja, to je prva kamera obskura, če hočete, prvi fotoaparat, ne, mislim, recimo tam so, sicer je pa tako, tam vidite sence ljudi, ne, na steni, ne, tako, kot mi vidimo pač sence, mi smo sence v neki zgodovini, ne, nismo večni, ne, ti svet ideje pa večen, ne, to je pa transcendentni svet, ampak pravijo, tudi recimo sloviti francoski kritik Jean Clerc pravi, dan danes je umetno zelo boga, ker izgublja transcendenco. Ne. Aha, ravno tukaj, mene zanima nekaj, ne, v bistvu kakšno funkcijo ima lepota. Ali presega to kvalifikacijo, da hočemo umestiti kot nekaj uporabnega ali neuporabnega? Lepota je res lepota, če je nekoristna lepota, inutil bote, kot bi rekel Baudelaire, ne? Nekoristna, ne? Ker recimo, če ne uporabno, to je tako, veste, to je konsumacija, ne? Uporabna celo nekateri Američani zdaj tako v času pač teh Beatles in tako naprej, recimo Jerry Rabin je rekel, ne, jaz,
jaz ti ne moram reči ljubim te, ker avtomobili pravijo, da ljubijo bencin, ne. Razumete to? A veste, mi ne moramo zdaj ljubiti kar tako umetnost, ne, mislim, če nima neke višje vloge, neko vlogo reševanja sveta, pa, ali pa da nam pove više resnice, recimo sloviti Konfuci, ne, to mi je pravil moj znanc, Japonc, Tomobutu ima miši estetik, ne vem, če še živi, rekel, za Konfucija je več stopen lepote, ne, on je rekel, da recimo, ko govorimo, marsikaj povemo, ampak ne preč globoki stvari, ko pišemo, lahko že bolj globoko, kaj povemo, literatura pa še bolj, ne, še večje, gre v večje globine, ampak tudi literatura ne gre tako globoko, kot recimo poezija, ne. No, in pol je pa rekel, poezija pa tudi do določene stvari, ampak tudi ne tako globoko, kot pa recimo glasba, ne. No, in jaz temu dodajam, največja globina pa takrat, ko smo tiho, ne. Torej, bolj kot je nekaj abstrahirano, bolj je v bistvu neposredno. Jaz bi rekel transcendirano, se pravi presežno, ne. Presežno, ker recimo določene umetniška dela iz preteklosti, če ne bi imeli te presežne estetske dimenzije, jih mi ne bi več gledali, nas ne bi zanimala, ne. Zakaj mi še zmeraj poslušamo Beethovna, ne, recimo, ne. Pa je že tako daleč. Jasno, da so takrat že veliko modernih stvari in tako naprej v modernem svetu, ampak tudi v modernem svetu, kot pravi Jean-Claire, če ni transcendentne dimenzije, to ni prava umetnost. Ne? To je ali je provokacija, ali je neko avtomatsko kopiranje, tako kot recimo čebele. Čebele delajo pač satje, ne? Ampak to je obrtništvo, ne, to ni kakšnega koncepta, ker pri istem modelu ni drugačnih pogledov, ne. Umetnosti pa to skozi preminja in zato je pa recimo Malevič, ko je pač delal ti svoj sloviti kvadrat, ne, je pač predpostavljal estetsko pozabo, da mi moramo pozabiti tisto, kar je bilo, da potem dobimo nekaj novega, ne. Recimo, en nemški filozof pravi, slovita slika Nočna straža od Rembrandta, zakaj je za nas zanimiva? Zato, ker vključuje nekaj nevidnega in tisto nevidno je jutro, ki ga naznanja. Ne? To je večirna slika, ne? Ampak se že nekaj svetlika tam, kar nakazuje jutro. Ne? No, ravno kar ste pač omenjali to veličino preteklih del. Mene pa zdaj zanima, oziroma najvis veliko sem zanima, zakaj pa moderna umetnost ten danes stremi k nekem popolnoma preprostim zadevam. Recimo, v modernih muzejih vidimo recimo kup peska ali pa konzerviran človeški iztrebek, oziroma tisto znamenito fontano, ki je pravzaprav, mislim, školka oziroma pisovar. No. Ja, odišona. Ja, ki se na prvo žogo bi človek rekel, da sploh ne zdijo transcendentni, da nimajo elemente, da ta dela nimajo elemente transcendence, torej, no, komentar. Ja, transcendentno je bilo takrat v tistem trenutku, ko je ta dišon naredil, ta urinar, ne, je bilo takrat, ne, ampak zdaj pa tega ne morate ponoviti, ker ni več. To je že doseženo, ne. Razumete, ravno Benjamin, Walter Benjamin, sloviti avtor nemški, pravi, umetniško delo mora imeti auro, ne, auro, to se pravi, nek si, tu in sedaj, ne. In on pravi, recimo, gledalc v filmu ali pa nekdo slikan s fotoaparatom, nima več aure, ne, ker se da tisto sliko na tisoče in tisoče ponoviti, identično, ne. Važen je pa sam original. Original je važen. In tudi za ljudi se reče, mi se vsi rodimo kot originali, sam nas je pa malo, ki ostanejo originali, ki v glavnem pa postanemo kopije. Ne? Razumete? To se pravi, se ne zavedamo tiste svoje enkratnosti in neponovljivosti. In če ima umetnost to enkratnost, tisti, ki je pač Italijanke naredil, se spomnim na merda del artista, ne, razumete, on je, ampak to je enkrat, ne, zdaj,
Če bi to ponavljal, pa že to kliše, je kič. Ne? Je kič, ne? To je tisto. Zadet neko, kar je pač čez dolga, kar nikoli ni povsem novo, ampak toliko novo, da pač presega tisto prejšnje. Da se zgodi to, kot pravi Nietzsche, tako pa Malevič, recimo, estetska pozaba. Brez tega ne gre. Ker vsak umetnik ima pač svojo euridiko, to se pravi podobo, ki jo skuša peljati iz teme Hadesa na svetlobo. Ne? In vsak umetnik, ki ima to euridiko, je pač prepričljiv, drugi pa tako so bolj obrtniki ali pa ponavljajo. Ne? Zato je napisal Benjamin knjigo, ne? Umetniško delo v času reprodukcije, reproduktibilnosti, ko se da vse reproducirati, ne? Ampak to ni originalne. No, zdaj pa še eno malo bolj tako domače vprašanje, če se lahko tako izrazim. Glede na to, da sva tudi sama s Felixom, torej del šole, poimenovane po slikarju Venu Pilonu, bi naj jo zanimalo, kako komentirate Pilonov doprinos k slovenski umetnosti? Ja, Pilon, mislim, meni je bil večkrat opisan, ne? Mislim, da ko sem bil še otrok, da sem ga tudi videl, ampak nisem siguren, ne vem, kako bi identificiral, ampak je on poznal, on je tudi našo hišo slikal leta 1912, ko še te ni bilo kostanjev na dvorišču. Ne? Pilona bi jaz recimo tako šolarjem zelo enostavno razložil. Dajte poskusiti mesiti kruh, ne? Mesiti kruh in opazujte roke, kako mesijo kruh. Ne? In če pogledate slike od Pilona, ne, če pogledate te roke, so izredno ekspresivne. Je, kot da bi te roke mesle svetlobo, če gledate slike. Ne. To je tist ekspresionizem, to je enkratno v Sloveniji. Ne. Vse podam to druge ekspresioniste na začetku so bili. Ampak Pilon je morda bil eden najbolj pošteni, ker on, ko je naredil to svojo ekspresionistično obdobje, pol nekaj je pol začel fotografirati, ima slovite slike z Montparnasa. Ampak ekspresionizem in recimo en nemški filozof pravi, da dediščina ekspresionizma še ni zaključena. To se pravi, da se še zmeraj lahko porablja nekaj ekspresionističnega umetnosti. In zato je recimo ta dodatek v slovensko slikarstvo od Pilona je tako močan, ker je ekspresionist, to se pravi, ker poudarja subjekta, poudarja, vi tiste roke živijo, tiste roke, zakaj jaz rečem, da mesijo kruke so imeli pri Pilonu doma pekarno, ne, on to kot otrok opazoval, ne, jasno, da je to pomembno, ampak kako je pa to mediatiziral kot umetnik, je pa vrhunska estetika, ne, in vam priporočam, če boste komu kazali njegove portrete, pa tako, ne, ne gledajo roke. Meni je rekel, pokojni slikar, ki je bil moj dober prijatelj Božidar Jakac, je rekel, jaz ne moram narediti dobrega portreta, če ne vidim rok. Ne? Ker roki nekako podaljšujejo obraz. Ne? Oziroma so že del obraza. Super. Mislim, da tukaj smo dosegli našo časovno omejitev. In se vam iskreno zahvaljujemo, ker ste sodelovali na tem podcastu in za izjemen doprinosno. Ja, hvala tudi vam, če še kaj zanima, kar prašete. Ne, to... Jaz imam čas. Jaz bi vas samo prašal tako, ko mladi fotograf, kateri fotoaparat uporabljate? Jaz nisem fotograf, sem rekel, da sem konceptualni umetnik. Ne? Pardon. Nisem fotograf, ker kaj, veste, fotograf to je tehnika, ne? To je tehnika, jaz pa moram misliti podobo, zelo misliti. Ne? Uporabam različno, med drugim za japonske ne povem, ker ne delam reklame, ker so skopuhi. Ne? Sem pa dobil od Lomo, sem dobil kot darilo en fotoaparat in en fotoaparat sem dobil kot darilo od Lajke. No? Za te dva povem, ker so kot darilo, za druge pa ne delam reklame. Ne? Poznam pa seveda tudi druge, ne. No, lahko rečem, da so porabljal, ne vem, shodno nemški Pentagon, ne, tako, ker je to
dostopen, ne. Včasih sem rekel, se vprašam, s kakšnim aparatom pa to naredil, sem rekel, s Hazelbladom, tako, ker je snobizem, ne, češ, da Hazelblad dela boljše fotografije, to ni res, važna je pač ideja, ne, a veste, aparat. Zgolj pripomoček. Je, to je sam pripomoček, ja. Ne, to je sam pripomoček, je recimo, ne vem, sem srečal zelo svetovno znane fotografe, ki so čiste enostavne aparate uporabljali, veste, važna ideja, ne, recimo sloviti francoski fotograf Cartier-Bresson, jasno, on je uporabljal Leica, ampak kaj je imel on v glavi? On je imel v glavi tako natančno kompozicijo, kot če bi streljal z lokom na to kompozicijo, da je vedno zadel kompozicijo, recimo tista slovita slika, nekdo, ki skače čez lužo, pa se ga vidi notr lužjo, cel in tako. On je dobil tisti trenutek, kot če bi ustrelil z lokom na neko tarčo, tako natančo. Ne? Manreto je pa spred drugače, ampak en moj prijatelj, ki je velik specializa fotografijo v Franciji, pravi, na Japonskem je fotografija že nekako ogrožena od tehnike. Je preveč tehnike, nimate več te spontanosti fotoaparate. Zmeraj se zanimam, kaj je pri fotoaparatu, ali se da, se vam bom potem pokazal, ali se da kaj izključiti tako, da je bolj manualno in tako naprej. Ne? To je to. Najlepša hvala. Ja, hvala vam tudi. No. Oddaja je končana. Se zelo zahvaljujemo našemu gostu, gospodu Eugenu Bavčarju, za odziv in čas, ki ga je posvetil našemu projektu. Peto epizodo so pripravili Julija, Nikol, Felix in Rok. Montaža Samuel.